Bil je fantastičen helijski, moj sin je zadovoljen, še sin zadovoljen, potem je tudi oče zadovoljen. No, to je nekaj historija, smo videli nek mozaik, je bil to, nimam pojma. Zdaj smo konč šteli skijinga, vredno ne moš ti te neč ligar, ker je vse zablokirano že, tega smo videli zelo srečno, da smo videli se dobro šteli skijing. Gremo pa nazaj v hotel.
to so se danes povejš, moram še zmontirati včerajšnji, slaž prečerajšnji vlog, če ste istega že vrjetno videli, ko sem dva dneva združil en dan, ker je bil onji dan, ko smo nam še skupaj zasrali, pač brez vezi, da sem kaj delal preveč, smo bili bolj žet legani, prespali smo cel dan, znači, ne pa nazaj potem.